Dober dan, dobri ljudje, kako smo kaj? Če tudi vam folk pošilja na ključne posnetke iz interneta, ste mogoče tudi že sami opazili, da se zadnje čase na njih pogosto pojavlja slovenska policija. Ja, očitno so možje v modrem ugotovili, da v novem svetu ženske ne palijo več na moškega v uniformi, ampak bolj na moškega v viralnem videu, ker jih štancajo enega za drugim. Poglejmo! Zdravo, kolesar! Torej, tipu se usede neka ženska na štango od bicikla, malo se peljejo naprej in pol jih ustavi policaj. Pač, dobesedno so kopirali zgodbo iz komada biciku. Psi se gor na štango bova tako hitrej pršla, dej noge v luluga lopel tisku, kar se da. Pred publiški upravi, če se rdečo peleva, policaj na ju ustavi in me oklopu da. Ker mislim, se kaj boš pa naredil, če ti oni ukradijo idejo? Kaj, klical policijo? Pa tudi ne štekam čisto, kaj je poanta te horror glasbe, ko jih ustavi? Ampak dobro, gremo naprej. Kaj ma poganata? Ja ne delat zgleda. Se ti jaz gor usedel? Ne, raj ne, navzdržal. A se ti hicaš? Nočno hicam. Ful dober pogled tukaj, kot da je to trenutek, ko je prvič ugotovil, da je debel. Kaj? Ne se bat stari, poznam občutek. Pa dejmo, pejmo, pejmo dol. Da ne vidim več tega. Zriš te kolo. A sti resen? Zakaj je kaj problem z antikači, ker nosi spode nogavice? Kaj je ta tip, prometni ali modni policaj? Kje pa je čelada? Ja, liho tvrzere sem. 2 mesece sem čakal. Noro. Noro, a ne? To je bilo snemano še pred korono, ko je bilo čakati 2 mesece na frizerja še dosti. Danes bi rekel, samo 2 meseca, kaj, mi daš cifro? Pa to, da je star video, se vidi tudi po temu, ker če bi danes nekoga ustavil zaradi varnosti na biciklu, to ne bi bilo, ker nima čelade, ampak ker nima maske. Ampak dobro, take malenkosti lahko še spregledam, ni mi pa jasno, kaj se tukaj dogaja s podnapisi. Veš, kaj še bolj noro, kaj spacil po tlih zaril? Kaj se je tle zgodilo? V podnapisih je kar nekaj tretjega od tega, kar ti preče. Mislim, tle mi res 5% ni jasno, kaj the fuck se dogaja. Se vem, samo ona je ko hotla. Kaj jaz? Ona je hotla, da ti nimaš čelade, ja, sigurno. Dosti je, zrih te kolo, čelado, pa sebe. Haha, pa sebe. Pa dosti je lakfone štap. Kaj, kaj to? Pa dosti je lakfone štap. Se komu sanja, kaj te tip tle reče? Pa dosti lakfone štap. Jaz tukaj osebno, ne samo da nisem siguren, kaj reče, ampak niti v kirem jeziku. Pa dosti lakfone štap. Če ne drugo, zdaj vsaj štekam, zakaj so rabili dat not pod napise. Okay. Očitno se ok iz policajščine prevedel slovenščino kot velja. Kol dobro vedet. Ok, to je bil prvi video, kjer smo se naučili pravilne vožnje kolesa in osnov tujih jezikov, zdaj pa gremo na drugi video z motorji. Na video, ki je bil posnet na isti lokaciji kot prejšnji, mimo grede, ker očitno se mi je zdelo, da je prejšnji tako dobro ratal. Ajde, poskusite uganiti, kaj je tematika tega videa, če vam rata. Tukaj imamo najprej neko štoparko, pol se mimo pripelje nek tip z vikinško čelado. In pol se pred njo ustavi nek tip oblečen v... Pač nisem čisto siguren. To zgleda kot nekaj med kratkimi hlačami in plenico. To so neki kroksi domače izdelave. In na kolenih ima nek kao ščitnik zalepljen z lepilnim trakom. Proti temu tipu je tisti kolesar bil, če mene vprašate, v vrhunski opremi. A ja, pa to žensko so naredili v podnapisih ful prasico po nepotrebnem. Pač ne vem, kaj je rekla, ampak meni ni zvenelo to. No, kakorkoli že, punca so sede na moped. In pol se odpeljajo na najbolj nestabilen način možen. Ona drži nogi dvignjene v zrak, ker nimajo tačk na mopedu, on pa mora še stopiti na tla, ker ga malo zanese vmes. Pač tisto na kolesu prej je zgledalo daleč bolj varno od tega. Pol se pripeljajo do križišča z unim tipom z vikinško čelado in z fake semaforjem. In na tej točki bi rada, da se ustavimo in da ocenite, kaj bo poanta tega videa. Bo to A, neprimerna motoristična oprema,
Bo to B, neprimerno število ljudi na mopedu? Bo to C, prilagodite hitrost? Ali bo to D, ne nosi čelad z ostrimi izrastki? No, dam vam nekaj sekund, da izberete odgovor. Ja, ste? No, poglejmo video do konca, da vidimo, če ste pravilno odgovorili. Kje pa so Valdu? A jo nič videl? Ne, niso. Mimo grede pod napisi spet zmagajo. Kot da so po snemanju ugotovili, da je tip pol teksta spustil in pol je nekdo rekel, ni panike, bom popravil v postu. Sem imel veter v rogovih. Evo, noben ne bo opazil. Ampak zavlačujem, gremo kar na odgovor. Je. Pravilni odgovor je bil prilagodite hitrost. Ker ko vidim nekoga takega na mopedu, je prva stvar, ki jo pomislim, glej, ta tip dela vse prav v lajfu. Ej, folk, dejmo so si zgledovati po tipu s kuhinskimi krpami zalepljeni salotejpom na kolena. No in po teh dveh izobraževalnih videih so fantje na policiji rekli, cool, to zdaj obvladamo, gremo zdaj posneti še kaj akcijskega. In tako je nastal naslednji video. Zdaj, oni tukaj samo kažejo, kako reagirajo na primer krize s kakšno pomembno osebo. V tem primeru je pač pomembna oseba igrana od Mateja Tonina. In jaz verjamem, da je vse, kar počnejo smiselno in po proceduri, ampak... Ne morem si pomagati, da mi ne je bilo vse skupaj tudi kar precej smešno. Po pravici povedano, ta video bolj kot na policijsko vajo spominja na neko povprečno fantovščino. Polovico časa zgleda, kot da se grejo vlakca... Polovico časa zgledajo, kot da hočejo samo malo mučiti Tonina. In pol na koncu se vsi strpajo v en avto in ostale avte pustijo tam. Pač isto kot na fantovščini, ko je na koncu samo še en sposoben voziti. A ja, pa še zaigrajo vam lahko kej, ker imajo svoj orkester. Super zaigrano, čeprav besedilo je po pravici povedano malo na nivoju tega tipa. No, ampak zdaj, ko je policija ugotovila, da obvlada tako akcijske videe, kot tudi izobraževalne vsebine, so se odločili to dvoje združiti in narediti en akcijsko izobraževalni video, ki si ga bomo vsi zapomnili za lep čas. Kaj babo, že spit mi južne? Kaj delaš tile dneve, sam tjela, da tile rovije beraš? Šmrhe te pokvarim, si pa ne iši zovorov, ej, boš videla, ti boš spet fasala, a prav, boš videla? Video se takoj začne napeto, s tem, ko je nek moški tik pred tem, da bo upravičeno kaznoval svojo ženo, ker cel dan samo bere revije, namesto da bi mu pripravila večerjo. In ženska mu še nekaj nazaj, šporhej ti je pokvarjen. Ja, in? Razen, če ta revija, ki jo bereš, sam svoj mojster, ne zgleda, kot bo to kaj pomagalo, da se popravi. Ajda? Ajda 21. Sporočam, da sta prispela na kraj. Dejansko se sliši upitje in pristopava k intervenciji. Ne samo, da večerja ni pripravljena, glejte, kako je uredila njihovo hišo. Zgleda, kot da živijo v nekem pisarniškem poslopju. Ni čudno, da je tip jezen. Dobar dan, gospod. Stopite par korak postan, prosim. Pomirite se. Kdo pa imajo poklicov, gene? Poklicali so nas zaradi nekega nasilja. Kakšen bi nasilja? Pomirite se, drugače bomo mogli stopnjevati ukrepe in seznanjem vas, da postopek snemamo. Vi kar snemite. Ja, poznamte malo tle okoli, v čem živimo. Glej to po tleh, sploh nimamo enega normalnega tepiha, ampak štiri une male za okopalnico, ker ta ženska ne zna preverjati dimenzij, ko kaj naroča preko interneta. Ko folk odpre vrata, najprej sploh ni siguren, če pršel dnevno sobo ali sekret. A si ti klicala spet? Ha? Kaj s tabo? Ej, kaj s tabo? Pomirte se.
Pa pa bo video rada. Ta prva video rada na vrsta lana. Poslušajte me dobro, gospod. Dajte se pomiriti in upoštevajte navodila, sicer bom zapre vas uporabili prisilna sredstva. Kakšna prisilna sredstva? Lejte, ko imate okrog, pa so se vam oboje plačilo ali padle. Umirte se. Burn! Moram priznati, da policaji izgledajo malo nenaravni v tej situaciji. Kot da, če bi se kaj takega zares zgodilo, bi jih na tej točki že par minut mlatili, tako pa ne vejo, kaj narediti. In je pol njihova igra na nivoju igre v kakšnih drugih internetnih videih. Ta tip po drugi strani pa zgleda ful preveč domače v tej vlogi. Kot da so mu rekli, ej ti, bi igral enega tipa, ki pretepa svojo ženo. Ja, komod. Okej, okay, ti pošljem scenarij? Ne rabi. Znači se ne bom pomeral, prav tukaj sem jaz šef, prav. Kaj ta baba so dama, ti vprašaj, ne boš, ne boš. Ker kuhinski nož bom not v hlače zataknjen. Pride prav, če te kdo napade v tvoji hiši, ali pa če ko narežeš šunko, imaš rad, da imaš še malo tistega dodatnega vonja poriti. Odloži nož! Kaj bomo zloži nož? Kaj bo videl rada? Drugače bom uporabil električni paralizator. Jaz pa videl tole igračko rumena, pa imaš to. To je... električni paralizator. Pa tega policaja ful vrže iz tira s to improvizacijo. Pa imaš to. To je električni paralizator. Prisilno sredstvo, ki deluje na električne impulze. Obvladali vas bomo z njo, ne želimo jih uporabiti. Prosim, da sodelujete v postopku in odložite nož. Odloži nož. Bom še videl, bom še malo premislil. Malo bo še premislil. Sicer mi ženska res ni pripravila večerje in bi jo rad malo tle narezal s tem nožem, ampak vseeno pa ne bi rad se kregal pred gosti. Tukaj video pokaže, kako policaj vzeme ven paralizator in ga vklopi, čeprav ga je prej že nekaj časa držal v rokah. Torej, nelinearna zgodba, pištole in carski dialogi. Dame in gospodje, mislim, da imamo slovenski Pulp Fiction. Ne bojim se jaz tega! Miruj! Znamo že pol obračuna, ta pa res pa ti na vrsta, prav! Stoj! Stoj! Miruj! Na tla! Miruj! Čisto, nadaljuj! Tukaj posnamejo vse razen dejansko zanimivega dela, ko ti pa trese. Mislim, to je kot da bi snemali pornič in ko je akcija najbolj napeta, bi obrnili kamero na tipa. Ja, thanks Geni, to me je zanimalo videti. In to so še dokazi uporabe paralizatorja, ki zgleda deluje tako, da tarčo spremeni v konfete. Pač, kar soliden akcijski film za razložiti, kako deluje nekaj tako enostavnega, da lahko daš še policaju v roke. Bravo, fantje, to vam gre. In to je to za ta video, ampak nejd stran, miruj! Če vam je bil všeč, ga lahko lajkate in pa se seveda naročite na moj kanal. Ajde, folk, čau!